Godalni kvartet Feguš, ki ga sestavljajo štirje bratje Filip, Simon, Andrej in Jernej, v tej sestavi muzicira 20 let. Danes so glasbeniki odrasli in na svojih življenjskih in poklicnih poteh. Še vedno pa se vsakodnevno zberajo na domu in dopoldnevi so namenjeni skupnemu vadenju. Mama, uspešna zdravnica, danes v pokoju, skrbi, da imajo vse, kar potrebujejo in da trud in uspehi ne bodo šli v pozabo. Oče, glasbenik, jih danes le opazuje, svojo očetovsko ljubezen in skladateljsko znanje pa je združil godalni kvartet, ki ga je za sinove napisal leta 1999. In skozi to glasbo smo neko dopoldne odkrivali del 20-letne zgodovine tega edinstvenega družinskega sestava na Mariborskem, godalnega kvarteta Feguš. Ta kvartet sem pravzaprav pisal za njihov nastop na Dunaju in sicer v samem strogem centru Alte Schmiede. Je bila nekako predstavitev slovenskih skladateljev in v okviru tega je bil njihov koncert. No, pravzaprav nisem vedel, kako naj se lotim in sem se spomnil na posnetka, ki sem ga naredil, to se pravi Simona, ko ga je, mislim, da je bilo en teden po rojstvu. Ja, sem posnel, kako je Veko, kako je Joko in tako naprej. In dobesedno sem vzel ta star magnetofon in prepisal tisti jok, je bil tako, kaj ne rečem, otožen, glisandiran in tako naprej. In zato je tudi jok postal kot glavna tema svega prvega stavka. Ne? Potem ostalo sem pa nadaljeval z njihovimi imeni, ne? In seveda to preimenoval v tone in nekako iz tega materiala je narejen cel kvartet. Skratka, mislim, da vsak lahko prepozna, da gre za delo, ki je pravzaprav zraslo od peskovnika do kopalnice in tako naprej. Najna odločitev, to pomeni mojega moža in mene, da upišemo otroke v glasbeno šolo, bila čisto praktična. Živeli smo v centru mesta, otroci so bili precej bistri in sva videla, da jih je treba zaposliti. In ker je mož bil profesionalni glasbenik in ker smo že videli, da otroci radi grejo recimo v gledališče, na koncerte, nekako sva se odločila jih upisati v glasbeno šolo. To so bili začetki. To, kar je mene na opernih predstavah najbolj pritegnilo, je bil v bistvu orkester, ne? Da sem več časa sem gledal dol v prostor, kjer je pač igra orkester, kot pa na oder. Ne? In ne vem, starša pravita, da sem si violino izbral sam. Ne? Zdaj pa pač očitno mi je bil ta inštrument takoj pri srcu.
sem jaz že kot otrok, ko sem se vpisoval v glasbeno šolo, sem imel željo igrati violončelo. Potem so pa mi odsvetovali, ker so prsti moje so bili malo prekratki za violončelo. Tako da sem potem končal nižjo glasbeno z violino, potem smo začeli malo skupaj začeli igrati s tremi violinami in violončelom. Potem pa je tudi na pobudo gospoda Lorenca, ne, ta prišla ideja, da zdaj, če se mislimo s kvartetom ukvarjati, mora nekdo violo igrati, ker tri violine pa violončelo ni godalni kvartet. Takrat smo potem začeli v to smer razmišljati, pa sem jaz avtomatsko zagrabil to, to idejo, da bi violo igral. Razlika je samo v par centimetrih, ne. Drugač pa je konstrukcija inštrumenta je enaka kot violina. Spravi, to, če bi imeli zraven violino, bi, verjetno bi vsak opazil razliko. Razlika je, da je večji inštrument, nižji glas, tudi strune ima kvinto, eno struno ima nižjo, nima pa te najvišje strune, ki ima violina, E struno, viola nima. Ima pa zato C struno, ki ima tudi violončelo. Ne. Barva je absolutno drugačna kot pri violini, malo je nižji ton, nižji glas. Čist drugačen barvno je inštrument kot violina. Večja razlika je v zvoku kot pa v izgledu, ne, inštrumenta. Ko smo odraščali, ko smo dobivali vsak svoj instrument in si potem nekako razporejevali pozicije v kvartetu, sem jaz seveda kot tretji kot tretji po vrsti začel na tretje mesto, torej, ne, kot tretja violina. In potem s časoma, ko se kvartet formira, to se pravi dve violini, viola in čelo, ne, smo potrebovali violista. In zdaj, Andrej je bil tisti, ki je hotel igrati violo, ne, in to je bila potem, se pravi, jaz prišel na drugo violino, Simon kot najstarejši bil vodja kvarteta. Ne. In seveda, potem, ko se zadeve smo se lotevali bolj resno, čas študija, smo tudi, pa tudi na sveti profesorjev, pa sami smo potem nekako videli, da bo ta pozicija nekako ostala, ne, za dalj časa. In so potem jaz prišel na prvo violino, za Simon so se menjala. Je pa to seveda, ljudje mogoče mislijo, da je potem prva violina in potem ostala, reči eni melodija, ne, je pa to vsekakor vsak instrument, vsak glas potrebuje drugačen karakter, bi rekel, ne, in ima drugačno vlogo, ne, tako da težko se tu izpostavljati, ne, mogoče vodilnega. Meni pa so oni določili violončelo, da naj začnem z violončelom, ker je pač recimo pri vaji je boljše, ker lahko sediš. In, in meni je bilo vseeno, v bistvu, na začetku. Tako da sem pač upoštevil starejše brate. Jaz se spomnim, da pri devetih sem potem že za sebe govoril, da sem čelist. Se pravi, da sem že kot otrok videl, da pač to hočem početi. Začeli, recimo, da so se prvič usedli tri violine in violončelo s tem, da je Jerne še vedno imel pod, tako je bil majhen, ne, da je pod noge smo mu dali dve medicinske enciklopediji, ne, da je segel do tal, ker je bil tako mali še, to pomeni 7 let. Oni so že takrat nekaj poskušali. Ko je Jernej komaj začel v glasbeno šolo hoditi. To se pravi, septembra je začel hoditi v glasbeno šolo, za Božič pa vem, da so že igrali neke dve pesmice in še vem, da Sveto noč sem jim napisal tako, da je Jernej vlekel po praznih strunah in je bil nejevoljn, ne, zakaj, da bi on tudi prste polagal gor in je on kot igral, da prste polaga, ker mu je bilo nerodno. Mislim, zelo zanimivo. No. Mm.
Dosti krat sem mogla recimo sedeti zraven, pa ker sem imela veliko dela, pa sem likala. Likala, da bi oni vadili. Nisem se pa nikoli spuščala v to, ampak sem samo pazila, da se preveč ne prepirajo. Namreč en je hotel bolj hiter tempo, en je rekel, da je ta ton ni točen, en bi hotel hitreje, ne bi tako izdeloval frazo. Pa hoče, tako da je, mislite, štirje so bili majhni otroci, brez izkušenj, ma tudi brez znanja. Oni so začeli zelo mladi kvartet igrati, ko jaz zdaj gledam, to je bilo mogoče prezgodaj. Ne. Mogoče so veliko energije vložili, ampak nekako so skozi delo so se oblikovali kot ljudje. To se mi pa zdi zelo kvalitetno zdaj, ko gledam. To pomeni, prepirali so se, ampak so drugi naslednji dan prišli skupaj. Ne? In pa sem jim rekla, fajn, vi se kar prepirate, ampak moraš paziti, kaj rečeš bratu, ker jutri boš zopet sedel z njim. To ni zdaj pogojeno, da smo mi štirje brati, da smo štirje indigo feguši, ne? Vsak ima svoj karakter, vsak ima svoj težek dan, bolj pa vsak po svoji moči proba to, te štiri osebe pomaga, da ostajamo na isti poti in da strmimo k istemu cilju, ki ga pa vsi štiri imamo enak cilj. Ne? Eden je zelo menedžersko nadarjen. Recimo, eden je zelo natančen, pa širok v sprejemanju glasbe, v poznavanju glasbe. Veliko pozna glasbene zgodovine, kasnije književnosti. Eden je izredno ustrajen, natančen pri delu. Eden je tako povezovalen v svojem odnosu do bratov. Tako da imajo take zelo zanimive značilnosti karakterne, ki nekako olajšajo, da živi kvartet, da dela, da funkcionira. Prvi mentor je bil in moj sošolec iz Celja. Na akademiji sva bila sošolca in slučajno sva se srečala v Avstriji pri Vike Berti. No, in ko sva se izmenjala, ne, družini in tak naprej, ko je izvedel, da imam štiri in sem rekel, ja, vsi igrajo in tak naprej. In potem je bil tako zainteresiran, da je takoj naslednji dan prišel in seveda so mu fantje zaigrali. Takoj, no, in on jih je potem vzel, in ker je imel šolo, svojo privatno glasbeno šolo takrat v Celju. In smo jih vozili v Celje. Ne. Vsak del šolanja je bil popolnoma drug svet, če lahko tako reči. Se pravi, celovec, brez celovca sigurno ne bi nadaljevali kvarteta, ker bi se to bilo obdobje, ko sta starejša dva ravno razmišljala, ali nadaljevati z študijem violine ali kaj drugega. Za nas je bila čast, da smo bili sprejeti na ta chamber workshop od Izaka Šterna. Prvo kot prvo je bilo, prvi življenje smo bili v Ameriki, pa greš v New York, pa v Carnegie Hall igraš, tako da je bilo fascinantno. Ja, jaz se spomnim, da pred koncertom smo imeli pač garderobe, standardne garderobe, ampak že to je bilo, vsak ime svojo garderoba z imenom, to je bilo nam nenavadno. Potem pa prideš, ploskajo ti, hodiš pa na oder, se pravi, to traja, predno ti prideš na oder, kjer boš igral, ne vem, par minut to traja, ne, to je taki res veliko, ne. In potem, ko se vsedeš pa pogledaš tisto dvorano pa publiko, je, imaš občutek, da je to nekaj pomembnega. Skrita želja je vedno to bila, že od začetka, da bi se ukvarjali moče samo s kvartetom.
glede na dano situacijo se prilagajamo, treba življenje pa preživeti. Želja je, da borimo se tudi v tem duhu, da najdemo agenta oziroma osebo, ki bi nam pomagala, oziroma to verjetno bi to bilo več oseb. Zaenkrat je še nismo našli, tako da delamo pač pod temi pogoji, ki jih imamo. Jaz mislim, da posebej jim ustreza ta slovanska literatura. Ne? Tu moram na prvem mestu reči Šostakovič. Potem tudi Dvoršak, to se pravi tale slovanska romantika. Pa tudi recimo razne moderne, sodobne skladbe so me tudi veliko kar že presenetili. Sklad je ogromno. Verjetno bi potreboval dva cela življenja, da bi preigral vsaj večino napisanega za ta ansambel. Je pa ta repertoar, bi rekel, ne samo, da je tako obširen, ampak pester, zanimiv, raznolik predvsem, raznolik, zajema praktično večji del glasbene, vsaj en del glasbene zgodovine in en razvoj godalnih instrumentov sami. Kar v glasbi mene še posebej pritegne, je že ta sama duhovna narava glasbe. Se pravi, jaz mislim, da ni potrebno, da je glasba strogo duhovna že po vsebini, ampak je vsaka klasična glasba je v bistvu duhovna. Ne? In zato to se vidi recimo pri še posebej pri takšnih skladateljih, kot je recimo Beethoven. Ne? Ker pač vemo, da je svoj skladateljski opus je v bistvu končal z godalnim kvartetom, ne. In prav v teh godalnih kvartetih je dosegel eno posebno duhovno globino, ne. Upamo, da nam bo še kak slovenski skladatelj posvetil kakšno skladbo za nas, da bomo to izvedli, da smo začeli mogoče malo več časa investirati v arhivsko snemanje skladb in izdajo kakih mogoče zgoščenk v prihodnosti. Ta cilj še imamo, ne. Pa probamo čim več koncertov dobiti oziroma čim več tega našega znanja podati naprej, spravi, da čim več koncertov igramo. Vsi si želimo, da bi ne bi bilo razdeljena glasba na klasično in drugo glasbo, ampak bi bila samo glasba. Tako da bi pač, da ljudje, ki pridejo na koncert, da so neobremenjeni seveda s tem, da lahko si tudi v kratkih hlačah ali kavbojkah, kakor se kdo počuti. In to je prav, ne. Mame, delamo to, kaj moramo. To pomeni, vidiš, kaj je potrebno. Tako kot takrat, ko so bili majhni, je bilo potrebno, da so bili negovani, da so bili pravilno prehranjevani, da so se zdravo hranili in gibali. Potem pa sem videla, da je potrebno na neki način jim pomagati s tem, da jih spremljam. Ne? To je bil nekako moja odločitev, ker sem videla, da ne bomo mogli se vsega zapomniti. Recimo v letu 1993 so 20-krat igrali ti mali otroci, tri violine, violončelo so igrali, svito od Hendla. In zdaj si predstavljate, to si, potem me sprašuje, da smo igrali, kje smo igrali? Ne morem si zapomniti. Pa sem se odločila enostavno vložiti listek. Če ni bilo koncertnega lista, potem pa sem napisala datum, mesto, priložnost,
in sem v to vložila pozneje, ko so to bili pravi nastopi in koncerti, potem sem koncertne liste vlagala, tako da pravzaprav imamo od prvega nastopa, mi se zdi, da je to bilo 11.12.1992 do včeraj, včeraj so bili v Trbovljah, to je že not koncertni list. Tako da to se mi zdi, tako jim pomagam. Ne? Osebno sem vesel, da nadaljujejo, potem, da nekako ne posegajo v cenene žandre. Ne? Mislim, to mi veliko pomeni. Ne? Kaj se pa tiče vztrajanja, zdaj jaz upam, da bodo vztrajali naprej. Jaz še vedno pravim, da njihov čas šele prihaja. Ne? Ko grem na koncert, jaz pravzaprav nimam tega občutka napetosti. Zato so moji otroci, da se bo kaj zgodilo, kaj se vem. Ne, jaz grem na koncert. In tako, včeraj sem imela čas in so me vzeli in sem tako pri Dvoržaku ameriški kvartet tako uživala, ne? Pa pri Haydnu. Tako da je to za mene koncert zdaj. Ko so pa bili mlajši in ko je to bilo v začetku, pa sem trpela na neki način, ne? Ker sem želela, da bi bili dobri, da bi dobro naredili. Smo glasbeniki zelo kritični do sami sebe. Je pa tisto, ko vidiš dober odziv od publike, da so ljudje odšli z koncerta z nekimi novimi mislimi, z nasmeškom na obrazu, je tisti občutek, ki ti daje potem zadovoljstvo in da temu vsemu trudu in delo potrditi. Ne? Tako da upam, da je čim več bilo takšnih trenutkov in čim več takšnih koncertov.